se pa dosti ga spomnim. Pozdravljeni v drugem mesečniku. Spet sva z vami Anžej in Neja. Lep pozdrav. Joj, že 2 meseca smo v šoli. Komaj čakam zaslužene počitnice. Naveličan sem sedenja v klopeh. Ja, testi so se začeli zares. Sprašujejo pa s polno paro. Poglejmo, kaj o tem mislijo učenci. Kjera teste ste že vse pisali? Pisali smo slovenščino in matematiko. A ste višli? Koliko pa misliš, da boš pisala? Mislim, da bom matematiko 5, slovenščino pa 4. In koliko misliš, da boš dobila? Sem že dobila 4. Koliko misliš, da boš dobil? Oboje 5. Vsak mesec je poln dogajanja na naši šoli, sploh športnega. Kar je meni zelo všeč. Posebnež pač. Vzemimo v roke kompas in se odpravimo na orientacijo. Ja, eni so v začetku oktobra šli na ekskurzijo, so si malo oddahnili. Mi pa smo zaradi določenih razlogov ostali doma. Bomo pa vsaj šli takrat, ko bo topleje in bolj prijetno. Zagotovo. V naslednji minuti boste videli reportažo z ekskurzije sedmošolcev. Na našo šolo se je vrnila gospa Maja Laznik. Ampak ne za dolgo, le za čas intervjuja, ki ga je z njo opravil Anže. Kako se počutite, ko ste na dopustu? V bistvu to ni ravno dopust, ker imam kar dosti dela. Drugače počutim pa super. Kako pa poteka vaš dan? Zelo zanimivo. Od sprehodov, previjanja, crklanja, pa tudi kar dosti počivava. Pa pogrešate popravljanje testov, spraševanje? Ne. Kateri pa vam je najljubši del materinstva? Crkljanje. V našem uredništvu pa pripravljamo novo rubriko Kuhajmo z Gajem. V studiju se nam bo pridružil Gaj Mandel, ki je avtor te oddaje. Gaj, pozdravljen. Dobar dan. Kako si prišel na idejo za to oddajo? V bistvu nisem prišel jaz na idejo, prišel idejo moja učiteljica slovenščine. Jaz sem to idejo sicer izboljšal in zdaj bomo naredili šov, kako jaz kuham. Kaj vse bomo lahko skuhali po tvojih navodilih? Skuhali bomo lahko kitri, indijsko rižoto, potem tudi burek po slovensko in seveda moja najljubša jed, Gajeva lazanja. Pa, ali kuhaš sam, morda ob pomoči koga drugega? Ja, večinoma kuham sam, če imam pa kakšnega prostovoljca, mu pa dam najlažje delo. Hvala, da si se nama pridružil, želiva ti veliko uspeha. Začetek meseca je bil precej oblačen in hladen, pisali smo ogromno testov. Čez čas se je malce zjasnilo, lažje smo zadihali. Vse bolj se je jasnilo, ta jasnina pa bo na vrhuncu v soboto zjutraj, ko se bodo začele počitnice. Uživajte! Uživajte v počitnicah in nasvidenje. Se vidimo prihodnji mesec.